Gospod Jernej Vrtovec, izvolite, imate besedo. Najlepša hvala, predsedujoči, predsednik. Najprej naj izrazim veliko zadovoljstvo nad tem, da se je na volitvah v Državni zbor in tudi po volitvah v fazi usklajevanj izkazala večina, da prihaja Slovenija končno v močno desno-sredinsko vlado, ki jo nestrpno pričakuje. Pred volitvami sem dal za to, da do tega prišlo vse od sebe in tudi po volitvah je bil moj trud v fazi pogajanj in usklajevanj tudi koalicijske pogodbe zlasti usmerjen v to, da smo danes ali pa da smo ta teden pred tistim drugim korakom po izvolitvi predsednika vlade in sicer izvolitvi vlade, 16. vlade Republike Slovenije, pred katero so številni izzivi in verjamem, da bo ta koalicija kos vsem tem izzivom, nalogam in da bo tudi upravičila zaupanje v javnosti. Zdaj, kar se tiče Ministrstva za infrastrukturo in energetiko, naj povem, da sem bil minister tega istega resorja že v obdobju 2022, da to ministrstvo odlično poznam tam zaposlene, poznam izzive, poznam še nedokončane projekte, ki so še iz tega istega obdobja, poznam projekte, ki smo jih takrat zastavili, pa se danes še izvajajo. Seveda prvi korak je to, da se to ministrstvo zdaj združuje nazaj takšno, kot je bilo v preteklosti in da bo treba najprej, je potrebna reorganizacija, spostaviti sistem. Druga stvar, ki pa je pomembna, pa je, da je potrebno in bom takoj ob prevzemu ministrstva, da bomo pregledali finančne situacije po celotnem ministrstvu, tudi na DRSI-ju, pregled podpisanih pogodb, NRP-jev zlasti v zadnjem letu, pregleda plana investicij in tudi koliko v bistvu ostalo denarja, kar se tiče teh obeh ministrstev v proračunu sploh za letošnje leto. Zdaj, na začetku želim poudariti investicije in učinkovitost investicij. Veste, mnogokrat se zdi, da v tej državi problem denar za razvijanje investicijskega toka. Drži, mogoče je bilo to v preteklosti, zlasti v obdobju krize, ko prihajalo do slabega vzdrževanja zlasti državnih cest, ampak mnogokrat je to le izgovor. Največji problem pri vodenju investicij ali pa začenjanju investicijskega toka posameznih projektov je to, da je vsak, ki ima v tej državi 5 minut časa, želi določeno investicijo zaustaviti. Bodisi je to neka civilna iniciativa, organizacija, skupnost, kdorkoli, ali celo še več, nekateri državni organi, ki blokirajo druge državne organe. In ko sem bil minister prvič, sem se s tem večkrat soočal. Ampak ravno to je moje ključno sporočilo. To je treba ustaviti v tej državi. Ne more strateških projektov države, energetskih in infrastrukturnih, zaustaviti nekdo, ki ima zgolj in samo parcialni interes. Treba presojati, kaj je tisto, kaj je javni interes. In javni interes je višja blaginja za vse državljanke in državljane. Zato smo tudi že v koalicijski pogodbi predlagali vzpostavitev dolgoročnega investicijskega načrtovanja do leta 2040, se pravi kot krovne razvojne vizije, z opredelitvijo tistih ključnih prioritet in potem tudi priprava konkretnih projektov investicijskih na področju energetike, infrastrukture, drugih projektov, na podlagi konvencije o prihodnosti Evrope. In že zdaj povem eno stvar, da bomo upam, da bodočo ministrico za okolje in prostor tvorno sodelovala pri tem, da se za strateške energetske in infrastrukturne projekte pripravi tudi zakonodaja lex specialis, da se na podlagi zakona določeno stvar umesti v prostor.
Kajti sprejemanje DPN-jev v tej državi, državnih prostorskih načrtov, pridobivanje gradbenih dovoljenj, lepo jaz prosim, to traja leta in leta. In nikamor ne pridemo. A veste, za primer, uvodoma za primer, leta 2011 se je začelo umeščanje v prostor drugega tira železniške povezave med Ljubljano in Kranjem. Še sedaj nismo v Kranju. Podatke, ki jih zdaj pridobivam, je, da v kratkem bomo lahko dali prošnjo za gradbeno dovoljenje. Ampak od leta 2011. In tukaj tiči naš problem. Tukaj tiči osnova vsega problema. Še ena stvar, ki jo želim uvodoma nasloviti, pa se nanaša na vodje projektov, pa tudi gradbene izvajalce. V koalicijski pogodbi je jasno zapisano, da vsi gradbeni posegi na prometnicah, ki ovirajo tekoč promet, se izvajajo tudi ponoči. Danes imamo, oziroma ima DARS pogodbe z izvajalci, ima zapisano, da se tej projekti izvajajo celoten svetu dan dneva. Pa se res? Če greste mimo Domžal ob 6-7 zvečer, tam ne vidim jaz nobenega, ki bi izvajal ta projekt. A je DARS koga poklicano odgovorno zaradi tega, da se ta pogodba ne izvaja? In naj povem, da verjamem, da tudi izvajalci in tudi DARS gledajo to mojo predstavitev. Naj povem, da pričakujem konec tega tedna, da se vsaj pri Postojni, kjer je največji prometni zamašek, začnejo izvajati dela ponoči. Če je problem ARSO, če je problem hrup, bomo te probleme rešili. Seveda v skladu z različnimi presojami, ampak če lahko v tujini izvajajo dela ponoči, bomo tudi v Sloveniji. In še ena stvar, ki je v koalicijski pogodbi jasno zapisana, pa ne bo ostala spregledana, je, da med ključnimi kriteriji izbire najugodnejših izvajalcev infrastrukturnih projektov se poleg cene določi tudi rok izvedbe. Se pravi, zakaj rok izvedbe? Zaradi tega, ker če nekje neko delo in nastajajo zastoji, kot nastajajo zdaj okrog Domžal proti Ljubljani ali pa na primorski avtocesti, prihaja tudi do gospodarske škode. Se pravi, tej zastoji pomenijo veliko večje finančne breme za naše gospodarstvo, za ljudi, kot če bi bil določen projekt malce dražji, pa bi bil pravočasno oziroma hitreje izveden. Po tem uvodu, predsednik, prihajam na energetiko. Moje ključno sporočilo pri energetiki je dolgoročna energetska samozadostnost in neodvisnost ter robustnost našega elektroenergetskega sistema. Razvoj energetskega sistema na kombinaciji jedrske energije, hidroenergije, geotermalne energije ter ostalih racionalnih obnovljivih virov, kamor pa, tako imamo tudi koalicijski pogodbi, ne štejemo vetrne energije. Moj pristop bo pametna, stvarna energetska politika in ne zeleno-aktivistična zelena politika oziroma zelena aktivistična energetska politika. Ključen projekt mojega mandata ne bo torej iskanje odgovorov v kvazi zelenem dogovoru, kajti ta odgovor smo mi dobili v Španiji leta 2025. Ampak ključen projekt bo nadaljevanje oziroma pohitritev postopkov za izgradnjo drugega bloka jedrske elektrarne v Krškem. Izgradnja drugega bloka jedrske elektrarne, gospe in gospodje, predstavlja konkurenčen, zanesljiv, predvidljiv vir energije. In imamo že s prvim blokom izjemno pozitivne izkušnje. Imamo še vedno tukaj strokovnjake. Po memorandumu, ki smo ga podpisali leta 2020 v Washingtonu, imamo tudi izmenjavo strokovnjakov, ekspertov, znanja, tudi z Združenimi državami Amerike. Torej, jedrska energija že danes podpira vrsto dolgoročnih ciljev, prioritet in načrtov
razvoja države, tudi zajetih v različnih naših državnih in nacionalnih dokumentih. Torej, ključna prednost projekta JEK2 je stabilna, varna in zanesljiva oskrba z električno energijo. Domač naš vir energije in hkrati tudi z JEK2 pridobimo zmanjševanje energetske uvoznosti iz tujine. Pomeni konkurenčen vir energije, ki predstavlja sprejemljivo, predvidljivo in stabilno ceno električne energije. Torej, gre za optimalno rešitev, če želite tudi na okoljske zahteve. In ena izmed stvari našega predsedovanja leta 2021 je bila tudi umestitev jedrske energije kot okolju sprejemljive energije. Zdaj, reaktor tretje generacije, ne? Kaj to pomeni? Glejte, izboljšana tehnologija, izboljšana varnost, večja ekonomska konkurenčnost, majhne količine predvidenih radioaktivnih odpadkov, delovanje v pasu ali trapezu. Potem je tudi tukaj s tretjo generacijo možnost souporabe koristne toplote za daljinsko ogrevanje, lokalno ali pa tudi širše, če želite. Potem je možnost sodelovanja slovenskega gospodarstva v vseh razvojnih stopnjah, od zasnove, gradnje, opreme, zagonskega testiranja, sofinanciranja. Tukaj so tudi drugi pozitivni učinki na gospodarski razvoj in življenjski standard, ter tudi visoko kvalificirana delovna mesta, ki jih pač Sloveniji potrebujemo. Verjamem, da boste me v nadaljevanju vprašali o vseh podrobnostih ali pa idejah od tehnologije naprej glede drugega bloka. Najprej moram priti na ministrstvo, se tudi vse skupaj z Gen Energijo. Lahko pa povem eno stvar, da ta trenutek je investitor Gen Energija, da ne potrebujemo nobenih drugih korakov, ampak le pohitritev tega objekta za umeščanje v prostor, da potrebujemo mogoče tudi kakšen dogovor s kakšno drugo državo, že sedaj. Bistveno pa je, da tudi skupaj z lokalno skupnostjo sprejemamo, se pravi s Posavjem, sprejemamo ta energetski objekt v njihovo življenjsko okolje. Namreč že zdaj prvi blok, ves čas od pričetka obratovanja izkazuje visoko stopnjo zaupanja zlasti med lokalnim prebivalstvom. In tudi ankete med lokalnim prebivalstvom kažejo, da v bistvu je 80% ljudi naklonjenih jedrski energiji in tudi zanesljivemu obratovanju. Tukaj so tudi določene prednosti, zakaj je lokacija v Krškem, tudi drugega bloka. Tukaj so določene prednosti, če imamo zdaj en objekt v Krškem blizu, je logično, da damo tudi drugi objekt v bližino, ampak še enkrat poudarjam, z lokalnim prebivalstvom je potrebno sodelovati. Pred 6 leti sem bil na tem istem hearingu vprašan, kaj bo z Vrbino, z odlagališčem, danes se Vrbina gradi, se pa tukaj še vedno odpira vprašanje sodelovanja Hrvaške pri odlaganju odpadkov iz prvega bloka in to vprašanje bo treba rešiti. To vprašanje bo treba nemudoma rešiti, tudi zaradi morebitnega sodelovanja bodoče. Še ena pomembna stvar, jaz sem največji in bom zagovornik gradnje drugega bloka, jedrske elektrarne. In tega na to sem ponosen, ker resnično verjamem v to, da brez močne proizvodnje pasovne električne energije in če bomo verjeli zgolj in samo soncu, vetru in tako naprej, pač enostavno ne bo šlo, da bi bili energetsko samozadostni, da bi bili robustni. Ampak ob tem zagotavljam tudi transparenten način izvedbe tega projekta in sicer tudi na način, da so angažirani najboljši slovenski in tudi tuji strokovnjaki. In že veliko tujih strokovnjakov je že zdaj v Krškem. Tudi na podlagi memoranduma, ki smo ga podpisali leta 2020.
Leta 2021 junija smo izdali energetsko dovoljenje za drugi blok in na tem je treba nadgrajevati situacije. Obstaja pa še en izziv, in sicer, ki verjamem, da ga bojo na podlagi delovne skupine, pa srečam te delovne skupine in na ELS-u in na GEN-u rešili, in to je izziv stikališča za drugi blok. Predvsem mikrolokacije stikališča in tako naprej, ampak če sem prav seznanjen z te delovne skupine, bi lahko oktobra prišli tudi do odgovorov glede tega stikališča. Kaj gre? Spravi tudi drugi blok, rabi pa stikališče, predstavljati treba po mojih podatkih 14 tudi daljnovodov, spravi še ogromno opreme poleg samega drugega bloka. Kar se tiče drugih stvari na energetiki. Prva stvar je, da Slovenija potrebuje tudi strategijo energetike do leta 2050. S tovrstnim dokumentom ta trenutek ne razpolagamo, imamo 2030, 2040 in sprejeta strategija bo osnova za spremembo obstoječe in pripravo nove zakonodaje z področja energetike, predvsem na področjih spodbujanja izgradnje razpršenih proizvodnih virov. In še enkrat povem, ta strategija ne bo zajemala aktivistične politike v odnosu do energetike. Druga stvar je NEPN. Se pravi prenova nacionalnega energetsko-podnebnega načrta do leta 2040 s pogledom do leta 2050. Osnutek je treba Evropski komisiji predložiti leta 2028, mislim, da je 1. januarja leta 2028. Se pravi, potem pa je leta 2029 sprejet končni dokument. In tudi NEPN, tako kot strategija, bo osnovnel na realnih predpostavkah in ne kot obstoječi dokument leta 2024, ki je imel popolnoma nerealne cilje. Popolnoma nerealne cilje zlasti z vidika strukture virov za proizvodnjo električne energije. Tretja stvar, povečanje odpornosti slovenskega energetskega sistema. Spravi, hkrati tudi celovito obvladovanje kibernetske varnosti, sodelovanje na področju varnostno-operativnega centra. Eno stvar, ki jo želim predstaviti, oziroma jo želim kot minister nasloviti, tudi zaradi izkušenj v Španiji, je enotna platforma za obvladovanje obnovljivih virov energije in s tem povezana možnost daljinskega upravljanja. Se pravi, primer slabe prakse, torej Španija, leta 2025, naj povem, da takrat, ko bo ta električni mrk se zbil v Španiji, v Valenciji, in se vidijo vse zablode entuzijastične politike, aktivistične politike. Še ena stvar je tudi tukaj glede elektroenergetskega sistema je umeščanje v prostor, pri ključnih vodov do lokacij proizvodnih enot in sistemov baterijskih hranilnikov. Te umeščanja treba tudi na tem področju pač pohitriti. Četrta stvar je blago z dvojno rabo, dual use. Jaz mislim, da je treba pričeti z aktivnim povezovanjem predvsem elektroenergetike in vojske, tudi na področju razvoja, na primer, vodikovih tehnologij, novih tehnologij, hranilnikov električne baterije, kibernetske varnosti in tako naprej. In del bodočih investicij na področju elektroenergetskega omrežja se bo lahko financiral tudi iz teh načrtovanih izdatkov za obrambo, seveda, če bomo to uspeli uskladiti in če bo to tukaj tudi ta resna presoja. Kot petič, ena stvar za razmislek. In sicer upravljanje elektrodistribucijskih podjetij. Zdaj, mogoče je bilo pametno, da spremembo zakona o SDH-ju oziroma z novim pa strategijo upravljanja kapitalskih naložb države ali pa z demografskim skladom, da se v tem zakonu, da se prenese del upravljanja lahko direktno na resorno ministrstvo, del EDP-jo. Se pravi, da je vlada skupščina. Seveda tukaj je problem malih delničarjev v EDP-jih,
Ampak jaz sem bil tudi večkrat kot član komisije za nadzor javnih financ na nadzornem svetu SDH-ja. Mi moramo razumeti, da je elektroenergetski sistem strateška stvar države. In ali je primerno, da se išče tudi pri EDP-jih zgolj in samo njihov dobiček, ne glede na plane investicij in vse ostalo? Ne vem, dvomim, če je nekaj, kar je strateško. V tem primeru bi bili lahko EDP-ji pod vlado kot skupščino, kot poznamo, kot je na primer Eles, na podoben način. Kočestič, Šaleška dolina, v koalicijski pogodbi imamo zapisano, in tega sem tudi sam držal, da preverimo porabo premoga oziroma nadaljevanje situacij, ki jih imamo glede premoga. Jaz lahko rečem, da smo sprejeli izstop iz premoga za leto 2033, se pravi izstop iz premoga. V koalicijski pogodbi imamo zapisano, da preverjamo rabo premoga. Moramo se zavedati, da je ta premog, ki ga mi skopljamo v Šoštanju, zelo drag, tudi zaradi ETS kuponov. V fazi predsedovanja Slovenije, ko sem bil sam minister, smo večkrat prosili Evropsko komisijo, da bi bili oproščeni plačevanja CO2 kupona. In s tem bomo nadaljevali tudi v prihodnje. To je uspelo na primer Poljski leta 2014, nedavno tudi eni drugi državi, ampak hočem reči eno stvar, da je potrebno to zelo razmisliti, kajti od CO2 kuponov mogoče imajo 2-3 Slovenci, ki tradejo s temi CO2 kuponi, ima veliko od tega podnebni sklad, ampak na drugi strani pa trpi tudi en drugi del na ta račun. Pri tem pa še ena stvar, da je potrebno zakon o prehodnem financiranju pospešenega in pravičnega izstopa, ta velja do 30.4.2027, da ga je potrebno pač spremeniti, se ga je treba prilagoditi. Tam imamo delovno skupino in preveriti je treba tudi skrajne roke za ohranitev gospodarske javne službe. Vi veste, s tem zakonom smo takrat predvsem veliko plačali za toploto, da ne pomote, za ogrevanje Šaleške doline. Te stvari je treba ponovno preverjati. Ustanovitev tudi delovne skupine za drugi blok. Zdaj ena delovna skupina že obstaja. Preveriti je treba pa zlasti, kje pač je trenutno stanje v vseh segmentih, pri umeščanju, pri samem projektu. Oceniti treba realnost obstoječe časovnice, ki jo ima Gen energija, ter potem, se pravi, ta skupina mora nemudoma sprejeti nek strateški dokument tudi o strateškem partnerstvu na nivoju države glede same investicije, v nadaljevanju virov financiranja, nadzora nad delovanjem, se pravi tudi v smeri zmanjšanja tveganj. Ampak ta trenutek vodi projekt in tudi sem prepričan, da ga bo tudi v bodoče, ga lahko še vodi, ga vodi Gen energija. Kot osmič, ena stvar, 10-letni načrt razvoja prenosnega in distribucijskega elektroenergetskega omrežja, to moramo tudi napraviti, in pomembno, analiza porabe sredstev podnebnega sklada. V ta podnebni sklad se izteka denar iz naših položnic. Veste, ki plačujete OVE in STP. In tja grejo finančna sredstva. Ta podnebni sklad, oziroma, ne, se opravičujem, to gre na borzen OVE in SPT, se opravičujem. Ampak analiza porabe sredstev podnebnega sklada zlasti z enega vidika, in sicer iz CO2 kuponov, CO2 kuponi gre pač v podnebni sklad. Ključno je, koliko se potem tega denarja vrne v samo energetiko nazaj. Kar se tiče podnebnega sklada, tukaj pa gre iz naših položnic v podnebni sklad denar
Jaz mislim, da potrebujemo in podnebni sklad, in ekosklad, in center za podporo Borzen, da velja razmisliti o tem, kako te družbe dati skupaj poenotiti. In še enkrat povem, na Borzenu, kjer je vlada skupščina, bo potrebno napraviti temeljito revizijo njihovega poslovanja. Temeljito revizijo. Kaj Borzen sploh počne. Potem kot 11. pomoč gospodarstvu, zlasti glede elektrointenzivnih podjetij. 12. preveriti treba tudi upravičeno zakonsko dodeljevanje pomoči upravljavcev sončnih elektrarn v režimu net meteringa. Vsi imamo, oziroma jaz imam tudi sam sončno elektrarno. Ali bi jo brez letnega net meteringa in subvencije kdo v tej državi še enkrat postavil? Priznam ne. In zdaj prihajamo v to, da vidimo, da gre za letni obseg sredstev zaradi izpada za 30 do 50 milijonov evrov denarja. Letni net metering je bila ideja istih dobaviteljev, ki pa so očitno zgrešili poslovni model. In tukaj je potrebno preveriti upravičenost te določbe iz veljavnega zakona o spodbujanju rabe obnovljivih virov energije, 4. odstavek 101. člena, je treba preveriti. Se pravi, in oceniti, če so dobavitelji sposobni negativne učinke kriti tudi v breme čistega poslovnega izida. In tukaj bomo potem videli, na tem področju se potem vidi, kakšna je bila entuziastična politika za prodajo panelov. Jaz vem, da bo kakšno državno firmo, še enega poslanca, ki se oglaša, ampak tako pa če, bo bolel. Pa kakšne bivše direktore. Kar se tiče hidroenergetike, čist popolnoma na kratko, ključni projekti na področju hidroenergetike je čim hitrejša umestitev v prostor 3 hidroelektrarn na srednji Savi in končno začetek gradnje hidroelektrarne Mokrice. Mislim, mi se s tem ukvarjamo že 7 let. Zdaj sem bil jaz minister prvič, 2020 bi se moralo to začeti graditi. Pa se ne. In še enkrat povem, ne, poenostaviti bo treba te postopke, ne pa, da imate neka civilna spet iniciativa, skupina parih posameznikov, prevlado v javnem interesu nad tem, ali imamo mi robustno proizvodnjo, pasovno proizvodnjo električne energije. In še ena pomembna stvar, črpalna hidroelektrarna Kozjek. Jaz mislim, da tudi tukaj je potrebno čim hitrejše umeščanje v prostor, se pravi pohitriti postopke, pridobiti gradbeno dovoljenje in potem začeti samo gradnjo. Zdaj, kar se tiče še drugih virov, ja, sončne elektrarne, ampak v kombinaciji s hranilniki energije. Predvsem pa gradnje sončnih elektrarn na degradiranih ter industrijskih območjih ter na območjih, kjer se že izvaja energetska raba in v soglasju z lokalno skupnostjo. Ne pa, da se gre mnogokrat mimo lokalne skupnosti. Glede geotermije, ki sem jo prej omenil v severovzhodni Sloveniji, seveda, da geotermijo, da ta vir energije moramo izkoriščati zlasti za toploto. Poznam par podjetij, ki že zdaj pospešeno oziroma učinkovito rabijo geotermijo, ter tu je biomasa. Ta vlada ne bo govorila, da biomase ne rabimo, da drvo ne rabimo. Ampak ta vlada bo bila odprta do tega. Za konec ena stvar, ogromno je subvencij v energetiki. Lahko povem, da bo ta vlada tudi na področju Ministrstva za infrastrukturo, zlasti na področju energetike, preverila sistem subvencioniranja in politike subvencij tudi do tako imenovanega zelenega prehoda.
Če grem naprej, predsednik, jaz vem, da sem dolg, ampak ta resor je res velik, je iz energetike, pa še infrastruktura zraven, tako da ne gre drugače. Zdaj, kar se tiče še drugih stvari, ceste, avtoceste. Ejte, gradili bomo, širili bomo avtocestni križ. Se pravi, potrebujemo ceste in ta vlada ne bo padla pod težo ideologije, ki se vije iz Trga Republike iz leta 2022 in z rdečimi kartončki proti širitvi avtocestnega križa. To, kar se danes širi pri Domžalah, v tretji pas, to se je sprejelo že leta 2020. Zakaj se danes, oziroma zakaj se ni širilo že prej? Zaradi tega, ker se NIJZ, pa mislim, da neki pa ribiči, so se prijavili kot udeleženci v tem postopku, žal. Drugače bi ta tretji pas pri Domžalah že bil zgrajen. Torej, mi zamujamo, kar se naših avtocest tiče in širitvijo avtocest v vseh pogledih. Ampak, gospe in gospodje, vlagali bomo, zagotavljanje financ, sodelovanje s tujimi skladi, bankami, investitorji, kajti brez infrastrukture, dostopne infrastrukture, ne more biti razvoja. Še bolj pa je to pomembno na podeželju. Kdo bo vlagal v Belo krajino, če pride nekdo iz Metlike prej v Zagreb kot v Ljubljano ali pa celo v Novo mesto, če vozi čez Gorjance s tovornjakom. Torej, ključni projekti. Širitev avtocest, tretji pas. Ključna meja 50.000 vozil dnevno, tam potrebujemo tretji pas. Brez milosti. Vsaka rekonstrukcija, ki se dela na avtocesti, mora vključevati tretji pas. In poširiti treba tako imenovani avtocestni svet. Če vi greste in se peljete od Šentilja proti Gradcu ali pa čez Bregano proti Zagrebu, vidite ob avtocestu kar tako logistične centre sestavljene. Pri nas je to nemogoče. Da bi lahko logistične dejavnosti umeščali zraven avtoceste. In zato vam povem, pripravili bomo tudi tukaj posebno zakonodajo za pridobivanje dovoljenj lex specialis. Kajti, če se bomo ukvarjali s pridobivanjem dovoljenj 10-15 let, potem bomo ostali v gnečah, brez da bi na teh določenih odsekih karkoli kaj počeli. Tretji razvoj novost, sever-jug. Najprej sever-jug. Glede severa. Po mojih informacijah je zelo se upočasnilo, oziroma gre gradnja zelo počasi. Seveda, da je gradnja zahtevna, projekti so zahtevni v severnem delu. Ampak za gradbeno dovoljenje se je že zaprosilo v prvem delu severnega dela, Šentruperta proti Velenju. Korošci si zaslužijo cesto in ne treba pospešiti. Mi smo začeli z Gaberkami leta 2020, potem z Janino, drugim odsekom, prvim odsekom, ki je na Koroškem. In prva stvar, oziroma ena izmed prvih stvari v prvem tednu, seveda bomo šli na Koroškem pogledali, kaj se na Koroškem s tretjo razvojno osjo dogaja. Jug. Leta 2020 je bila dana prošnja, oziroma je bil postopek prošnje za gradbeno dovoljenje od izvoza Novo mesto pa do ta prva etapa proti tej industrijski coni, proti Revozu, in potem bi fazno nadaljevali naprej proti Gorjancem. Začel se je projektirati tudi predor in tako naprej. Gradbeno dovoljenje je bilo izdano in pred pravnomočnostjo gradbenega dovoljenja se je ustanovila, ali pa je že prej bila ustanovljena civilna iniciativa, ki je celo na upravnem sodišču zmagala. In zdaj spet ta zgodba stoji. Pridobljena so bila evropska sredstva v višini 40 milijonov evrov za gradnjo tega prvega dela proti Osredku. In potem se je vse skupaj ustavilo zaradi tega, ker neka civilna iniciativa dobi prednost pred tem, kar je interes Belokranjcev. Ali pa tistih, ki bi radi živeli v Beli krajini, imeli svoje podjetje, pa dejansko imajo otežkočen dostop do srednje Slovenije. Zdaj bomo obrnili faznost. Bomo pa začeli prej graditi v Beli krajini. Če Novomeščani oziroma en del imajo civilne iniciative
pač ne bojo imeli tam avtoceste. Ne? Ampak, veste kaj osporava ta civilna iniciativa? To se spomnim še iz tistih časov, 6 let nazaj. Oni ne osporavajo gradbeno dovoljenje, oni osporavajo trasi, ki je bila pa umeščena leta 2011-2012. In potem upravno sodišče, da prav, ne, civilni iniciativi, ja, in zdaj gremo traso spreminjati, ki je bila že 10-15 let nazaj umeščena. Pa veste, koliko časa je postopek umestitve v Sloveniji. In jaz tega enostavno ne morem razumeti, no. Zakaj se ne išče interes, širši državni interes tej države. In tukaj vsi primerjate, na Kitajskem to naredijo takole. Ja, pri nas pa vsak, ki ima 5 minut cajta, gre nasprotovati in ima ogromno drugih vidikov in celo zmaga potem na sodišče. Osrednji del, prav tako pomemben, vse projekt je dejansko, bom rekel, da je pripravljen, ampak vse od Celje, Laško, ta del je zelo pomemben, Celje, Laško, proti Sevnici. Te projekte je treba pač fazno graditi, fazno razvijati. Hitra cesta Ormož-Ptuj. Najprej bil Ormož, tam se je že naredil neki viadukt, ki je končal v Koruzi, potem smo mi, jaz in minister Vizjak, pridobivala gradbena dovoljenja, da imamo potem Ormož-Gorišnica, Gorišnica-Markovci. Tam je bil problem Zavod za varstvo narave. Leta 2022 smo mislili, da bomo začeli graditi od Ormoža, od tega viadukta proti Gorišnici, ampak ta isti državni organ, Zavod za varstvo narave, je imel tam probleme v drugi fazi, pri Markovcih, s ptiči. In so se delali, ne vem, ogromne študije s tem. In vedno ni bilo dovolj za Zavod za varstvo narave. No, tako da zdaj se je končno začel ta del graditi, oziroma mislim, da že kakšne pol leta nazaj. Treba pa je dobiti rešitev za Ptuj, da ne pridemo potem v zamašek tam pri Hajdini. Tam je par variant, se jih spomnim. A gremo po južnem delu, J1, J2, J3 ali severni del. Prav pa je tudi, da se poenoti lokalna skupnost, kaj bi dejansko oni najraje želeli. Tretja razvojna os. Proti Ribnici, s tem, ko bi delali dvotirnost, ne? In se že umešča dvotirnost v prostor, in jaz mislim, da lahko to v tem mandatu drugi tir proti Ivančni Gorici, Novemu mestu začnemo graditi. Tudi ga moramo zaradi koridorja. Se bo delala tudi obvoznica Škofljice. To je ta famozna obvoznica, ki jo zaradi tistega metulja, koga tam pri Škofljici, ne, na Barju, je te obvoznice še nimamo. Drugi projekti so pa že pripravljeni na 3. razvojni osi proti Ribnici Kočevju, in sicer tretji pas na posameznih odsekih, obvoznica okrog Velikih Lašč, zavijalni pas Gradišče, podvoz pod železniško postajo v Škofljici, kjer prihaja do zamaškov. Če želimo taktne vlake, potem bo teh zamaškov vedno več, če bomo šli čez progo. Ne? Te projekti so dejansko pripravljeni, še iz unga mojega mandata, ki so pa se zdaj ustavili. Kar se tiče še razvojne osi, Boveč, Škofja Loka, Vodice. Takrat smo, tukaj gospoda Krivca, takrat smo to imenovali os, ki startamo v Bovcu, ne pa, da gre samo ta osrednji del, ampak da se gre iz Bovca. Ključna stvar, kjer se bo pa lahko zelo hitro začelo premikati, je Škofja Loka meja proti Vodicam. To smo že takrat začeli z županom Škofje Loke, podžupanom, ki je tudi strokovnjak z gradbenega področja. Smo takrat že začeli te stvari premikati naprej, in jaz mislim, da zlasti ta del Škofje Loka Vodice, da ima potencial, da zelo hitro pride do gradbenega dovoljenja. Vse ostale stvari preko, se pravi, proti Poljanski dolini, pa potrebujejo faznost. Ne. Ene stvari se urejajo, zadnjič sem se vozil tam čez, tudi v skladu s tem, kar smo mi naredili, ene pač še vedno ne. Ampak, če kdo povem, potem vam povem, da bom bil prvi, ne, ki bo imel posluh do razvoja podeželja. In ne more biti razvoja podeželja, če se ceste pač ne gradijo in obnavljajo. Želodnik Vodice, mi smo začeli Vodice,
proti Mengšu, Mengeš obvoznica je, tam se zdaj sprejemajo prostorski plani za obvoznico Komenda, Moste, od Želodnika proti Mengšu, pa v bistvu pa še vedno vse stoji, pa je bilo tudi pomembno oziroma potrebno, da se to zgradi, s tem se tudi razbremenjuje lokalne ceste, s tem, ki se bi ta obvoznica zgradila. Še nam pomemben projekt zahodna obvoznica Maribor, vzhodna obvoznica Murska Sobota, kjer že narejeno, to se spomnim, da smo mi začenjali, Blejska obvoznica, še bi lahko naštel projektov tudi od Dramlje, Šentjur, proti Šmarje pri Jelšah obvoznica in tako dalje. Ampak te projekti so vsi napisani, jaz jih imam še vedno v glavi, z tistega prejšnjega mandata, želim pa nekaj spregovoriti tudi o zastojih. Zdaj, jaz zastoje razumem kot eno osrednjih vprašanj, s katerimi se bom moral soočiti v naslednjem mandatu in ta trenutek tukaj nimam čudežne palčke, kaj narediti pri Domžalah in kaj narediti pri Postojni. Ampak pri tem primeru, veste, mi ne govorimo zgolj in samo o gradbiščih, o asfaltu. Govorimo o gospodarskem, socialnem vidiku, o družbenem vidiku, ki nastaja. Zaradi tega, ker ure in ure ljudje, tovornjaki, če želite, gospodarstvo stoji. In ko avtocesta stoji, torej ne stoji samo promet, stoji tudi denar. Stoji tudi naše gospodarstvo. Stojijo delovne ure. Si predstavljate, če greš iz Celja v Ljubljano in se voziš 2 uri v službo in potem v službi veš, da se boš vozil 2 uri, a pa še več domov. No, ta delavec ne more biti naslednji dan enako spočit, zlasti na konec tedna enako spočit, da bo učinkovit na delovnem mestu. Zato bom jaz pač tukaj malce obrnil logiko, ne bi začel pri vprašanju, ali smo za ali proti širitvam, ampak pri vprašanju, kje je slovenski prometni sistem objektivno pač ne deluje več. In ta meja, kje moramo mi širiti avtoceste, obstaja. In tudi strokovnjaki opredeljujejo pri 50.000 vozil dnevno. In ni problem, da se širi avtocesta, da potem nastajajo zastoji. Ampak problem je drugje. Zato je potrebno pri tem, ko se daje javno naročilo, tudi preveriti oziroma v samem javnem naročilu opredeliti, kako bo izgledalo to posamezno gradbišče in kakšna bo pretočnost skozi to gradbišče. Se pravi, ni samo cena, ni samo to, da mi bomo nekaj poširili, ampak tudi, kako bo potekal promet po tej arteriji, lahko rečemo A1, v fazi gradnje. In to je tisto ključno, kar imamo v mislih. In seveda, rok izvedbe, kar sem že prej omenil, je ena izmed ključnih stvari. In tudi doktrina faznosti. Pri najbolj obremenjenih odsekih moramo torej nehati z logiko, da najprej vse razkopljamo, potem pa upamo, da se bo promet že nekako prilagodil. Ampak pravilna logika nasprotna, najprej moramo, kjer je to mogoče, ustvariti dodatno ali začasno prometno kapaciteto, šele na to pač poseči v staro vozišče. Ampak jaz verjamem, da ima DARS, pa tudi naš državni inženir, dovolj strokovnjakov, da lahko drugače obrnejo logike. In tudi kar se tiče števila gradbišč, ki jih imamo zdaj na naši A1. Zato ni problem, da se v preteklosti je premalo gradilo. Ne, ni to problem. Ampak bolj pametno načrtovanje pa bi od DARS-a lahko pričakovali. Torej, jaz ne bom obljubil, da zastojev ne bo, ki bi bilo samo tako za hearing politikansko. Se bom pa potrudil po najboljših močeh, da bojo tej čim manjši in da jih bo čim manj in da bo bili vključeni tudi strokovnjaki in da ne bo samo faza gradnje pomembna, ampak tudi faza pretočnosti v sami gradnji in temu primerno morajo biti prilagojeni tudi javni razpisi, ki jih DARS izvaja. Torej, gre za krvni obtok nenazadnje našega gospodarstva, naše logistike, ki jo želimo razvijati. Na hitro, predsednik, se vročujem še železnice. Osnovni cilj mora biti pospešeno umeščanje v prostor.
naših železnic. Uvesti moramo funkcionalno dvotirnost. Ljubljana, Kamnik, Graben, mimo Domžal, Ljubljana, Kranj, Ljubljana, Ivančna Gorica, Novo mesto. Povezava proti Mariboru, Domžale, Polzela. In tukaj tudi obljubljam, kar imamo v koalicijski pogodbi, lex specialis zakone, če bo potrebno. Ne predstavljam si fazo umeščanja od Domžal proti Polzeli, če ne bomo sprejeli te umestitve zakonom in pridobili gradbenega dovoljenja zakonom. In vprašam vas, dragi kolege poslanke in poslanci, povejte mi, kdo bo bil proti temu. Potem nacionalni program nadgradnje najmanj 80 km prog letno. Zakaj? Zaradi tega, ker se premalo, preveč, bom rekel, se gradi železniških postaj, obnavlja, da bomo mislili tudi na tire. No. Tiri so pomembni. Brez tirov pač tudi železniških postaj ne potrebujemo. Par stvari bom preskočil. Še uvedbo taktnega voznega reda. Ključen je taktni vozni red. Iz Domžal v Ljubljano bi šel mrzdo več na vlak, seveda, če bi bil vlak točen, zanesljiv in če bi imeli taktne vlake. Ampak brez dvotirnosti tega ne moramo narediti. In prednostni torej odseki Kranj, Kamnik, Ivančna Gorica. Ena stvar, potrebujemo železniški DARS. Mogoče iz 2TDK-ja preoblikovanje, povabiti treba tudi tuje investitorje, da pridejo. Možnost zadolževanja ima potem ta železniški DARS na trgu. In tudi infrastrukturni sklad za naše infrastrukturne projekte. Drugi tir, zaključek projekta, to imamo na tako veliko tožbo, Japi Markezija. Ne bom danes ocenjeval, ker ne poznam, sem pa v kratkem z njo zagotovo seznanil. Ter tudi drugi tir, ki smo torej pred tem, da gremo v fazo same gradnje. Pomorstvo, letalstvo, Slovenija pomorska država, Luka Koper je naše okno v svet, nujno potrebna za naše logistične dejavnosti. Že takrat smo veliko se pogovarjali v okviru 3 morij za njeno poglobitev, da bi lahko tudi večje lade prihajale. Pomembno sporočilo pa je, severno-jadranske luke morajo sodelovati. Med sabo bojo mogli sodelovati. Ob tem, ko so velika konkurenca Pirej, Rotterdam, Hamburg, Gdansk in tako naprej, pač te luke bojo mogli imeti strateške partnerje oziroma partnerstvo skupaj z ostalimi severno-jadranskimi lukami. Letalstvo, povezljivost in iskanje partnerja. Jaz se spomnim, sem bil minister, smo se pogovarjali z določenimi partnerji, sem pa proti temu, da se to, kar se dogaja danes, in sem prebral v medijih, kar tako vrat na nos odreže neko letalsko družbo, ki bi želela leteti v Slovenijo, zgoraj samo zaradi tega, ker prihaja iz Bližnjega vzhoda. Te dokumente bomo pač na ministrstvu hitro podpisali, da bomo imeli vsa dovoljenja. Pa še to, operaterje iz Evropske unije. Maribor, tam smo imeli idejo, že v prejšnjem mandatu in bomo to razvili naprej, multimodalni logistični center. Ali pa to je bila ideja že iz leta 2007, imenovana projekt OREH. Logistika in logistična dejavnost, torej če je Luka Koper naše okno v svet, nujno potrebna tudi za logistično dejavnost, razvijati treba logistične centre ob avtocestah, ob dostopih, terminali, Beltinci, ki je delno pač to zemljišče v lasti Luke Koper, to je treba razvijati Sežana in kot sem že prej dejal, Maribor. Logistična dejavnost je v Sloveniji naša priložnost, ker poglejmo, kako se razvijajo v tujini, od Zagreba, Budimpešta, to, kar imamo pri Gradcu, med Šentiljem in Gradcem, hmal bojo pač že dobesedno v Šentilju. Več materijala, surovin, blaga iz Luke Koper je logističnega, oziroma je v Gradcu, kot pa kjerkoli v državi, v Sloveniji. Beljak, velik logistični center se tam razvija. Ne se sprašujem, kaj je z nami narobe, da ne uspemo zagotoviti razvoja logistične dejavnosti na primeren nivo. Seveda, zato je potrebna urejena prometna infrastruktura. Trajnostna mobilnost, pa dajte mu vprašati na drugom predolg. Najlepša hvala, predsednik.